Predstavljam vozilo Volkswagen T-Cross z 49 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec je brez korozije in brez poškod. Zadaj levo. Vzmetim blažilnik v tehnično brezhibnem stanju. Zadnja prema je nepoškodovana in zadaj desno vzmetim blažilnik v tehnično brezhibnem stanju. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan, nepoškodovane so tudi zaščite podvozja na desni, na sredini ter na levi strani. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter zmetenje, vse odlično ohranjeno. Zaščita pod motorjem je nepoškodovana in še spredaj desno, roka, končniki, manšeta ter zmetenje v tehnično brezhibnem stanju. Odbijač spredaj ima na spodnji strani manjše površinske poškodbice. Pokrovi platišč spredaj levo imajo ob strani manjšo površinsko poškodbico. Pneumatika je leto izdelave 2019 s 5 mm profila. Prag vozila na levi strani je nepoškodovan. Pokrovi platišč zadaj levo imajo ob strani manjšo površinsko poškodbico. Pneumatika pa ima 5 mm profila. Odbijač zadaj je nepoškodovan. Pokroji platišč zadaj desno so nepoškodovani, pneumatika ima 5 mm profila. Prag vozila na desni strani je nepoškodovan. In še pokrov platišča spredaj desno, nepoškodovan, pneumatika pa ima 5 mm profila.